ste vzor šolskim centrom cele naše države. Po vseh kriterijih, po katerih sem vas opazovala, se informirala o vas, lahko temu pritrdim. Imate lep, konstanten, stabilen vpis v vaše šole, v vaše programe. Prav tako zelo pomembna informacija, lepo napredovanje iz letnika v letnik. Imate izjemno sodelovanje z gospodarstvom, torej s tistimi, ki potem naše uspešne dijake tudi zaposlujejo. Imate dobro povezanost z lokalno skupnostjo, še več od tega z regionalno skupnostjo. Ste pravzaprav regijsko srce izobraževanja na vaših poljih. Ste tiste šole, ki imajo še celo previsok vpis, ki se na nek način morajo soočati s tem, da je treba komu celo reči ne, ker je povpraševanje tako visoko. In tudi z vidika vodenja, z vidika gospodarjanja, z vidika skrbi za šolo kot institucijo, ste gospodarni, ste vzorni in ste takšen primer, ki vodi k zgledom in ki ga bomo svetovali še kakšni drugi podobni zgodbi, ki je manj uspešna ta trenutek. Skratka, želim vam povedati, da imate vso tudi našo podporo pri tem, kar delate, po poti, po kateri hodite in vam želim, da na ta način nadaljujete odločno, uspešno, najprej že začenši z ponovnim vstopom v novo šolsko leto, 1. septembra v torek bo nov svež dan, končno bo prišlo spet življenje v šole in mislim, da smo lahko iskreno veseli vsega tega in dejstva, da smo danes lahko tudi tukaj. Srečno, vse dobro in pazite nas!